Na vdih od ponorelega sveta. Zakaj je svet ponorel? Kaj se dogaja? Vse se dogaja. Vse se dogaja, ker se ne bi smelo pravzaprav v povezavi s hitenjem, v povezavi s preteklimi dvemi leti. Zato jaz kot vodička odpeljem eno skupino ljudi na samotni otok brez omrežja in potem se začnejo dogajati zelo zanimive zadeve. Česa se moramo bati? Drug drugega ali pravzaprav teh bolezni, vsega tega, kar nam prinaša življenje danes? Bom citirala zadnjo pesem, ki jo odpojemo vsi skupaj, da ko pride konec sveta, me ne bo strah poplav, me ne bo strah virusa, me ne bo strah potresa, samo človeka se bom bal. Kam pa vi pobegnete, kadar se želite skriti pred vsemi tegobami tega sveta? Kje je vaš varen kotiček oziroma otok? V samoti, pa kjerkoli že to je, kamorkoli mi že odpelje, ali na morje, ali v hribe, iščem samoto. Okušanje svobode, to je ena tema v igri. Kaj nam je življenje vzelo? Kakšen del svobode nam je to življenje danes vzelo? Čas. Za mene je čas kvaliteta, ki ga lahko preživiš ali svojimi, ali sam, ali se posvetiš hobijem, nimamo časa za nič. Pa je danes torej sporočilo premiere, ki ste jo ponesli v svet? Ja, ravno to, kar sem prej rekla, ne. Upam, da ne bo prišlo do takega konca sveta, kjer se bomo morali boriti drug z drugim za požirek vode. In kakšni so občutki po predstavi? Po premieri sem vedno malo, kako bi rekla, neutrujena. Mislim, sem zadovoljna, ampak hkrati pa pade vsta adrenalin in se malo zmedena, moram reči, trenutno še. Sam še eno provokativno vprašanje. Abstinenca zaradi pomankanja interneta, kdaj bi nastopila pri vas, če vam ga vzemejo? A mislim, da ne bi. Mogoče ne dva dni bi hotela kakšno igrico igrati, potem ne bi, ker nisem se mi zdi tako zasvojena. Hvala, ker ste si vzeli čas, pa veliko dobrih predstav še naprej. Najlepša hvala.